Torej, nekaj besed o projektu Dialog mladih 2.0 vključujemo. Namen projekta, cilji, kdo je se vključen? Povečevanje aktivnejše vloge mladih v družbi postaja nuja. Če želimo še sploh govoriti o uspešni prihodnosti in obstoju naših regij in države, saj bo z nadaljevanjem ignoriranja mladih, predvsem pri zaposlovanju in tudi v drugih segmentih, prišlo do težkih, če že ne brezizhodnih situacij. Res je, pri mladih je opaziti nezainteresiranost glede aktivnega državljanstva in pa participacije. To pa je zato, ker so bili daljše obdobje močno porinjeni na stranske tire. Na našem osrednjem letošnjem mladinskem medregionalnem dogodku smo mladi 2 dni oblikovali predloge za izboljšanje stanja, ki smo ga predstavili tudi lokalnim, regionalnim in državnim odločevalcem. Prišlo je do uspešnega dialoga, sklepanja partnerstev in zavezništev, seveda pa se je še pred nami vedno dolga pot. Toda s trajnostjo in mladinsko trmostjo jo bomo skupaj z odločevalci v dobrobit prihodnosti razvoja Pomurja in Podravja ter ne nazadnje Slovenije nedvomno premagali. Kaj bi rekli, mladi smo sposobni kar nekaj primerov dobrih praks. Kakšna pa je poslušnost v slovenski politiki za to? Jaz bi rekla tako, da mladi smo nekateri bolj vključeni in nekateri manj. Ti, ki smo vključeni bolj, lahko pripomoremo k temu, da tudi tisti mladi, ki se nekoliko manj vključujejo, postanejo bolj vključeni. Z spodbujanjem takšnim in drugačnim ter v bistvu nagovarjanjem različnih odločevalcev imamo možnost tako ali drugače urediti in v bistvu spodbuditi nastajanje novih ukrepov in v bistvu na tak način posledično tudi spreminjati oziroma in izboljšati stanja v naši državi. Pa je za enkrat poslušnost pri tem? Moram reči, da ste me kar izvali, ne? Res, če govorim v splošnem, lahko trdim, da nekateri nedvomno so poslušni. Nekateri nekoliko manj, ampak verjamem, da z našo strajnostjo mladih lahko marsikaj dosežemo. Pomembno je le, da se združimo in aktivno vključimo, ker le tako, da bomo čim bolj vključeni, da nas bo čim več, le tako bomo slišani. Dobro, hvala. Hvala vam. Torej pač vam pozdravljate ta projekt, Dialog mladih 2.0 vključujemo in pa potem še postavim vprašanje, kako pomembna so mnenja mladih. Torej, gospod Branko Smodiš, če povemo, kako komentirate projekt Dialog mladih 2.0 vključujemo, ga podpirate? Ja, podpiram ga, pa res se jim zahvaljujem za povabilo, ker to je res en pomemben za mlade in me veseli, ki so pri tem projektu pokazali, da bi spet se pojavile te mladinski sveti v občinah, ker vseeno v preteklosti smo imeli mladinske organizacije, kar je imelo zelo pozitiven vpliv. Kaj bi rekli, kako pomembna so mnenja mladih v politiki? In pa jih politika upošteva? Ja, mnenja so zelo pomembna in mislim, da jih politika upošteva zelo. Moram reči, naša ministrica za delo, gospa Mrakova, pa minister za šolstvo, dr. Pikalo, se res trudijo maksimalno za mlade in kot to vidite, že naš ta jamstvena shema, potem za mlade, ki jih zaposlijo za nedoločen čas, kad dobijo subvencije in res ta vlada in ta dva ministra delata maksimalno na mladi. Ampak vidite, čez noč ne gre. Če bi imeli čarobno palico, potem v Evropi ne bi bilo 27 milijonov mladih brez posel. Ne? In to je problem Evrope in sveta. Ne? Tako da lahko mogoče komentiramo, da tudi osebno vi podpirate subvencije. Ja, jaz sem zelo, kako bi rekel, ko podpiram mlade, posebej še v odboru za izobraževanje in mladino, ki je nekaj. Res sem se maksimalno trudim za mlade, saj imam tudi sam 3 sinove, 2 študenta, eden zdaj že je zaposlen, eden še študent, drugi pa osnovno šole, ne? In kako pravijo, na mladi svet stoji. Dobro, hvala. Hvala vam. Torej, če komentiramo, da sam prejdi, da je dialog mladih 2.0, če ga vključujemo,
podpirate? Mi jo seveda podpiramo, saj smo zelo aktivno pristopili k iskanju mladih, ki so prijavljeni na zavodu, da bi se tega dvodnevnega dogodka odeležili, ampak moram povedati res, da je kar problem zagotoviti udeležence za tak dogodek, zato smo mi letos povabili k motivaciji tudi izvajalca projekta. Upam, da je bilo zdaj boljše in da so tu tisti, ki jih to res zanima. Kaj pa problematika zaposlitve? Mladi se nekako srečujemo s problemom, torej pač ne moremo dobiti zaposlitve. Kaj bi rekli? Dejansko je prisotna problematika zaposlitve zato, ker ni tolikšnega števila delovnih mest, da bi bilo za vse delo, ki ga iščejo. Dela ni za mlade, dela ni za starejše, dela ni za invalide. Kakršnokoli skupino pogledaš, je problem zaposlitve. Kljub temu, da se delovna mesta pojavljajo, se pojavljajo takšna, za katera na zavodu nimamo ustreznih kandidatov in je po drugi strani zopet slaba volja delodajalcev, da ne dobijo ustreznih kandidatov. To neskladje bo verjetno ves čas prisotno, ampak tako kot je zdaj, je pa kar težko. Bi lahko mogoče dejali, da glede na to, da nekaj delovnih mest torej je, mogoče nekateri mladi nočejo prijeti za to delo? Kaj zem, ne bi rekla, da nočejo, pač iščejo ustrezno delo za to, kar so, kot so si zamislili in to ni tisto njihova sanjska zaposlitev. Ko mine določen čas brezposelnosti, mogoče stopiš eno stopničko navzdol in ne iščeš več čisto sanjskega dela, ampak nekaj približnega. Jaz smatram, da je vseeno boljše, da delaš, da si pridobivaš neke izkušnje, tudi če to ni sanjska zaposlitev, to je zagotovo boljše, kot živeti od socialne pomoči, ker si potem za naslednjega delodajalca dosti bolj zanimiv, ko pač poveš, da imaš takšne, pa drugačne, pa takšne izkušnje. Pa so mladi pripravljeni stopiti eno stopničko nižje, tako v povprečju? V povprečju takoj ne, po določenem času brezposelnosti pa seveda so. Hvala. Mene zelo veseli, da so mladi tako aktivni, predvsem na območju naše občine in želim si seveda, da bi tako bili tudi na območju celotnega Pomurja. Pri nas je ustanovljen Mladinski svet Ljutomer, ki je zelo aktiven, zelo dobro sodelujemo, se pravi občina in pa Mladinski svet. Smo v velikih pripravah in sicer zdaj imamo odlok o mladini že pripravljen, potem nam sledi program dela in pa na koncu strategija. Jaz upam, da bo do teh krovnih dokumentov čim prej prišlo in da bomo lahko tudi skozi pač predloge, kot so bili danes tudi izpostavljeni, jaz sem si jih pridno zapisala, tudi kakšno dobro idejo pripravili za naprej, tudi za morebitno kakšno zaposlitev, tudi za predstavitev kake nove poslovne ideje strani mladih, kajti občina Ljutomer ima posluh. V lanskem letu smo imeli zagotovljena sredstva v višini 20 000 evrov, sicer da smo pač pomagali tistim, ki so prišli z novo poslovno idejo, da so se lahko kako opremo nabavili ali pa kaj. V letošnje leto smo dvignili ta znesek, upam, da bo potrjen s proračunom in nekako gremo oziroma sledimo cilju, da se počasi daleč pride in z majhnimi koraki in pa z dobrimi predlogi strani mladine, verjamem, da nam bo skupaj marsikaj uspelo. Torej, kako podpirate oziroma ne podpirate projekt? Torej, jaz se zahvaljujem organizatorjem, predvsem za povabilo, z veseljem sem se odzval. Ko smo danes videli torej, na tem forumu, kaj je predvsem mlada zanimalo, ne? Prvo jih je zanimala tista organizacija na lokalni ali na državni ravni, kjer lahko torej direktno ali neposredno vplivajo na organizacijo v lastnih vrstah in pa tudi, če se tako izrazim, na stanje v občinah ali pa tudi v državi. Nadalje jih je seveda zanimalo, kakšna je njihova prihodnost. Seveda prihodnost mladih pa vseh je povezana s tem, ali bodo se lahko torej izšolali in ali bodo lahko dobili zaposlitve, seveda njihova eksistenca.
Takšno razmišljanje seveda zelo podpiram. Tudi ena izmed soorganizatork tega foruma iz središča ob Dravi je bila tukaj in tudi mi bomo stremeli v kratkem k temu, da ustanovimo v središču ob Dravi, čeprav je mala občina lasten ta mladinski svet, ki se bo aktivno vključeval. Jaz to zelo podpiram in kot sem poudaril vsaj v dveh svojih razpravah, mi si moramo na nivoju občine, na nivoju države natočiti, če se tako izrazim, čistega vina in seveda mladim nuditi pogoje. Torej z ukrepe, ki bodo seveda prijazne tako novim zaposlitvam, delu mladih, šolanju, to pa lahko dosežemo samo s tem, da bomo to državo debirokratizirali, da bomo dali gospodarstvu, kmetijstvu možnost zaposlovanja, torej da bo se davki zniževali, da bodo imeli večje možnosti. Le tako lahko, če se tako izrazim, splavamo iz te situacije. In to se mi zdi pomembno. Torej, premalo je, da damo malim mladim možnost, da svoje povejo, konkretno jim moramo pokazati pot in sprejeti konkretne ukrepe. Torej, tako tudi izboljšati problematiko oziroma problem brezposelnosti? Vsekakor. Torej, z ustreznimi ukrepe lahko brezposelnost zmanjšujemo. Seveda, če pa bomo gospodarstvo pa druge veje, ki prinašajo nazadnje v državne in občinske proračune obremivale, potem pa sem močno v dvomih, da bomo to situacijo lahko popravili. To bi bila. Hvala. Torej, kako komentirate projekt? Jaz mislim, da je projekt odličen. Zelo sem vesel vedno, ko se mladi zberejo in svojo energijo, svoje znanje, svojo moč dajo v skupno vrečo in iz tega mora nekaj nastati. Hočeš, nočeš, iz tega mora nekaj nastati, zato ker, kot sem omenil že danes, tisto, kar se nam trenutno dogaja, je demografska katastrofa. To, da imamo do 40% mladih brezposelnih, je nezaslišano. To nam bo v naslednji generaciji povzročilo velike težave. Ti potencijali bodo ostali neizkoriščeni. Družine ne bodo tako velike, kot jih lahko pričakujemo. To bo spet povzročilo, da bomo zbrali manj davka, da bomo imeli manj otrok v šolah, to bo zmanjšeno število učiteljev in tako se na ta začarani krog se bo slabšal in slabšal. Tako da vedno sem vesel, če se mladi zberejo in hočejo skupaj nekaj postoriti. Tukaj na tem srečanju ste danes izpostavili tudi nekako problem pomurske regije. Da se čim oziroma več diplomatov nekako ostaja v Ljubljani in v drugih regijah, kako v bistvu narediti, kaj narediti, da več diplomatov pride nazaj do pomurske regije? To je res velik problem. Ti podatki sicer ne obstajajo, vendar mi ocenjujemo čez palec, da se v pomursko regijo vrne 20 ali pa celo manj odstotkov tisti, ki so študirali izven Pomurja. To je grozno, zato ker ta največji potencijal, ta intelektualni potencijal ne pride nazaj, ampak ostane tam, ker si je uspel ustvariti svoj socialni in profesionalni krog, se pravi svojo profesionalno mrežo. Zgodi se to, da oseba, ki gre študirati, na primer v Ljubljano, svojo prvo priložnost dobi tam, svojo prvo zaposlitev dobi tam, tam spozna tudi kolege, tam spozna investitorje, tam spozna tiste, ki zaposlujejo in stopi v njihovo profesionalno mrežo, iz katere več ne more priti nazaj v Pomurje. Tisto, kar bi mi želeli storiti, je, da to profesionalno mrežo ustvarimo v Pomurju. To bomo ustvarjali na način, da bomo mladega človeka še preden gre, ali pa oziroma, ko se enkrat piše na univerzo, poskusili povezati z podjetjem v regiji in da bo opravljal bodisi letno prakso, bodisi da bo pripravljal seminarske naloge, diplomsko, magistersko in tako naprej, v sodelovanju s podjetji v Pomurju. Na ta način bo on ustvaril socialno in profesionalno mrežo v regiji sami in verjamemo, da bo tudi potem ostal v regiji. Dobro, najlepša. Hvala.